Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji Aktualno. Naš današnji gost je Dejan Židan, poslanec socialnih demokratov. Pozdravljeni. Seveda lep pozdrav, pa seveda lep pozdrav tudi vsem gledalkam in gledalcem vaše televizije. Pa se najprej dotakniva aktualnih tem. Rusija napada Ukrajino. Kako ocenjujete odziv vlade in Evropske unije na vojno? Meni je všeč, da je znala tako slovenska vlada, kako Evropska unija in tudi vsi ostali reči, da gre za agresijo. To več ni časa za diplomatski jezik, pa čim bolj prijazni bo mogoče invazije malo manj. Rusija in Putin sta naredila nekaj, kar se nasme. Napadla sta neodvisno državo z namenom, da si jo priključita, da jo kaznujeta, ker pač ne živi tako, kakor si Rusija želi. In to je čista agresija. Ne? Ker imamo izkušnje iz druge svetovne vojne, ko se pojavi agresor in če se mu pravočasno ne stopi na prste, bo svojo igro nadaljeval, ker to ima svoje genih, svoj način razmišljanja, je prav, da so se vse države Evropske unije in širše odzvale ostro. Prav je, da so sankcije ostre in prav je, da se tudi pomaga Ukrajini, tudi vojaško. Zdaj, kot dolgoletni kmetijski minister, imate verjetno tudi kaj za pokomentirati o prihajajočih dvigovanjih cen. Naprimer, cena pšenice bo verjetno poletela v nebo. Bo naš kruh za to kaj dražji? Zdaj tukaj res je, da nekatere surovine bodo šle na vzgor, pšenica je ena od teh, ne, je pa treba zelo paziti, da razni špekulanti ne bodo krizo na področju surovin izkoristili za to, da bodo si delali ekstra dobičke, ne, ker kljub vsemu poznamo, ne, v ceni kruha je cena pšenice relativno malo pomene. Ko kupimo mleko, kljub vsemu mleko je denar, ki ga dobi kmet, je čist nekaj drugega, kot to, kar dobi potem potrošnik, ko kupi. Ne? Tako da v nekaterih državah že razmišljajo, prav bi bilo, da je tako tudi v Sloveniji, da se cene nekaterih osnovnih prehranskih surovin regulirajo. Se pač napiše, da je maksimalna dovoljena marža omejena, nekatere druge stvari so omejene in potem bo dvig manjši, kakor bi drugače bil. To je način, kako lahko država pomaga svojim ljudem. Zdaj, kaj pravite? Bodo naši kmetje slovenski torej veseli, da bodo dejansko dobili nekaj več od prodaje? Ja, jaz bi slovenskim kmetom res privoščil, da tokrat prodajajo nekoliko dražje, ker delajo v težjih razmerah, kakor njihovi konkurenti, a marsikaj druge. Zato naše kmetije so manjše, tudi polja so drugačna, dosti je hribo in drugi dejavniki, ki malo zmanjšujejo ekonomiko. Res pa je, da kmetje bodo doživeli tudi hitro rast cen, tisti surovin, ki jih sami kupujejo, tako da to ne bo zmaga za kmete. Treba je paziti, da to ne bo zmaga za špekulante. Dobro, pa nadaljujva z madžarskimi nakupi v Sloveniji. Govorilo se je, da bo Sava prodana Madžarom. Na koncu je vlada našla nekaj denarja in to popravila. Kakšno je vaše mnenje o tem? Jaz sam sem ocenil, da tu gre za geopolitični interes. Namreč Madžarska ni bogata država, ne? In tudi ti, ki so se pojavili kot tako imenovani kupci enega dela od Save, niso znani potem, da so hotelirji. Torej nekaj drugega v ozadju in sploh, ko se je začelo ugotavljati, da je verjetno bližina Orbanove družine, tisto, kar pa premalo ljudi pomisli, ne? Trenutni vladajoči na Madžarski, brez tega, da skrivajo, govorijo o veliki Madžarski. To je pa nekaj, kar je nam nedopustno. Namreč Prekmurje je del Slovenije in Prekmurje bo ostalo del Slovenije in to vrstni posegi morajo pri nas povzročiti zvonjenje alarma in narediti vse, kar je potrebno, da do tega ne pride. Tako da vlada bi lahko že v končni fazi tudi lansko leto kupila ta delež. Strokovnjaki, ki se spoznajo na turizem, pravijo, da cena za to, kar se dobi, niti ni pretirana, da bi bilo prav, da bi kupili že prej, vendar ta odločitev vlade sedaj je prava. Potem pa tisto, kar sem pa vladi predlagal, je pa naslednje. Ko se bo razmišljalo o nadaljevanju razvoja turizma, je prav, da se vpraša tudi lokalno skupnost in tudi zaposlene. Ne nazadnje, prav je, da se Moravske Toplice občina vpraša, kako vidi turizem v svoji občini. Prav je, da se vpraša tudi v Radencih. In ne nazadnje, prav je, da se vpraša Prekmurje in Pomurje. Ne morejo samo birokrati v Ljubljani odločati, kaj bo s turizmom v Prekmurju in Pomurju. Če še ostaneva nekoliko pri termah, recimo Terme Lendava. Prevzeli so Madžari, zdaj je tam hotel zaprt, sledile so odpovedi zaposleni in pritožbe gostov. Kaj pravite o tem? Bi mogoče bila tudi občina lahko bolj dejavna? Jaz bi si predvsem želel, da bi se tudi kakšni novi investitorji tam odkupili in od slabih
lastnikov, ki so sedaj Mađari odkupili. Ker pogledajte primer Term Banovce, kjer je kupec lokalno uspešno podjetje in vsaj kolikor pride informacije do mene, je nakup bil uspešen, ljudje se počutijo varne in terme se razvijajo. Ne? Zakaj ne bi kdo iz Prekmurja, Pomurja ali pa iz Slovenije vprašal neuspešne mađarske lastnike, ki očitno ne znajo site turizma, ne, ali proda nazaj in to ne samo, da postane ponovno slovensko, ampak se potem zopet razvija in ljudje dobijo zaposlitev, kar pa je pomembno. Pa še en nakup, ki se zdaj v zadnjih dneh zelo pogovarja o njem, Radio City. Kaj pa o tem bi povedali? Jaz moram reči, da tega radija niti ne poslušam in ker je radio dosti, mi to dosti manj pomeni, kakor da bi kupili recimo Savo. To pa zato, ker recimo Sava še vedno pomeni polovico turizma v Prekmurju in Pomurju. To bi bistveno vplivalo na našo življenje, bistveno vplivalo na razvoj, tudi pokrajine. Ne? Če pa nekaj manjše radio nekdo kupi, mi pomeni nekoliko manj. Treba pa biti pozoren. Ne? Vkolikor pa se ugotavlja, da so kupci ljudje, ki imajo geopolitični interes, če povem po domače, ki so iz kroga Viktorja Orbana, ki pa govori o veliki mađarski, potem bi pa lahko tudi država na neki svoj način odreagirala. Tako da jaz upam, da pristojne službe pazijo, kaj dela mađarska država. Jaz upam, ker je to njihova naloga, da spremljajo, kaj dela Orbanova klika in da tudi v ozadju ukrepajo, tako kot država mora ukrepati. Namreč naloga države je, da varuje svojo državo in tudi svoj teritorij. In to država ima na razpolago mehanizme. O tem se ne govori dosti, ampak država to mora narediti. In pa čeprav je to država, ker trenutno vladajoča stranka je zelo prijateljska do Orbanove stranke. To nič ne se pomeni. Mi smo Slovenija, svoje ozemlje, svoje interese moramo ščititi zlasti proti tistim, ki govorijo o veliki mađarske. Zdaj, če nekoliko še preideva na jezik, veliko se zauzemate tudi za to. Pred kratkim ste spregovorili o nogometni šoli oziroma akademiji v Lendavi. Občani so vas obvestili, da naj bi trenerski kader bil vse bolj mađarski in ne poznajo dejansko tudi slovenskega jezika. Kaj bi o tem? Zdaj, meni prekmurski jezik, čeprav sem priseljenec, dosti pomeni in zato sem ponosen, da po 30 letih mi je uspelo, čeprav je bilo dosti parlamentarcev, tudi takšni, ki so iz naših koncev proti, ne, da je končno postal prekmurski jezik tudi del tako imenovanega nacionalnega slovenskega programa. To nam je prvič uspelo. To v praksi, meni je bilo grozno, ko sem Ljubljančano moral razlagati, ko so govorili, da prekmurščina je navadni dialekt. Prekmurščina ni navadni dialekt. Prekmurščina je tudi knjižni jezik, ki ima svojo tradicijo, je nadregionalni jezik in prekmurščina je tudi jezik, ki se uči sicer prostovoljno v nekaterih osnovnih šolah. To je uspelo. Zanimivo pa je, da Murska Sobota, Lendavo in dvojezično področje manj pozna, kakor bi bilo potrebno, čeprav smo sosedje. Ne? In vam povem praktični primer. Meni se je dogodilo, da mi je en od staršev pisal eno zgodbo, ki se meni je zdela dosti neverjetna. In to je, da pri dvojezičnih šolah, ki so na dvojezičnem področju, ker živi mađarska narodna skupnost, ne? Da recimo, če se otrok, kateremu je materni jezik mađarščina, vpiše sveda tudi v osnovni šoli, da mu je materni jezik mađarščina, kar je tudi prav, zato so dvojezične šole, dobi takoj neko štipendijo v enkratnem znesku 300 evrov, pa čez nekaj let ponovno 300 evrov. Slovenski otrok, kateremu je materni jezik slovenščina, pa se uči skoraj da prisilno in se uči pa tudi mađarski jezik, sicer neka druga stopnja, pa ne dobi ni česar. In potem se otroci začnejo grupirati. In takrat sem postavil prvo vprašanje slovenske vlade, kaj se dogaja, ali to poznajo, ali to podpirajo, kaj bojo naredili, da bodo otroci v enakopravnem položaju. Od takrat naprej je pa zanimivo, da dnevno dobivam dopise ljudi z lendavskega področja, ki jih niti ne poznam, ki mi govorijo, da enostavno ni več nekega pravega sorazmerja med slovenskim jezikom in mađarskim jezikom. Slovenski kakor da se potiska nekam v dno, drugi jezik pa kakor da se povzdiguje na vseh področjih. In sem potem začel postavljati dodatna vprašanja. Eno tipičnih vprašanj je bilo, ko so mi začeli ljudje pošiljati slike, ne? Poslikajo ne, vabilo na koncert ali kulturno preditev, kar koli, ne? In čeprav so pravila o uporabi slovenskega jezika znana in jasna, se kršijo. To tudi jaz, ki nisem strokovnjak, vidim. Recimo, če je vabilo nekje obešeno v Lendavi v mađarščini, pa čist malo napis v slovenščini, to je protizakonito. To je proti zakonu o uporabi slovenskega jezika.
In sem začel slovensko vlado spraševati, ali bo kaj ukrepala, ali poznane. In dobivam zelo zanimive odgovore, da prvič v 4 letih nobenega nadzora niso naredili, pa da imajo malo inšpektorjev in podobno. In jaz jim odgovarjam, da ne, ni primern odgovor, da oblasti ne mislijo izvajati tam, ker imamo dvojezično območje. Tako da zahtevam, dal sem tudi poslanski predlog in verjamem, da na koncu bodo morali narediti. Je treba odnose varovati, vendar je nemogoče pristati, da se en jezik dviguje, drugi pa na nek način poniža. Zanimivo pa je, da potem sem pa dobil tudi dopis enega od staršev, da okoli te nogometne šole, ki je že tako in tako sporno to financiranje za strani Madžarske, da novi trenerji, ki prihajajo, enostavno ne znajo slovenskega jezika in otroci, ki bi si želeli učiti, imajo pa vso pravico, da se učijo tudi v slovenskem jeziku, so primorani, da gredo nekam drugam. Zakaj pa to poudarjam? To so bivanje večine, slovenske večine in madžarske manjšine, mislim, da je bilo dobro zastavljeno. Iskalo se je neko ravnovesje, ki pa se v praksi vidi tako, da se obe, torej večina in manjšina, pripadniki večine in manjšine, morajo počutiti prijetno in vključeno. Vkolikor se počutijo prijetno samo ene, drugi pa ne, imamo težavo. In zato na to opozarjam in opozarjam, da tudi na te trende, te velike madžarske, ki so prisotne, ne, saj se vidi, kaj počnejo, ne, slovenska stran mora pravilno odreagirati, seveda na način, da se ne pokvarijo odnosi med ljudmi, vendar kljub vsemu, to je Slovenija in Slovenija je dolžna ščititi svojo državo. In če to ljubljanska oblast od tega beži, jo bomo pa v to prisilili. Mi imamo inšpektorje, mi imamo druge organe in je potrebno zakonodajo spoštovati. Če še ostaneva pri jeziku, vladi ste učitali nepravilno uporabo besede Rom. Na spletni strani so uporabljali namreč izraz anticiganizem. Kaj bi povedali o tem? Na to me je opozoril naš predsednik romske skupnosti Slovenije, gospod Jože Kmuc. Romi so že pred časom, in to so sami sklenili, ne, in potem je širša javnost to priznala, da če se uporablja, in tudi strokovnjaki pravijo takole, ne, da če se Roma poimenuje s ciganom, je to žaljivo. In zna tudi razložiti, zakaj je tako, in zato tudi prosijo, da se vedno uporablja izraz Rom in potem izpeljanke iz tega. In tudi evropska javnost je to sprejela. Na neki točki pa se je pojavil izraz anticiganizem, to je sicer izraz, ki bi naj v Evropi opisoval, da je v bistvu zelo nevarno to gibanje, ki na nek način zaničuje Rome in so zelo slabe izkušnje iz tega tudi v preteklosti, da moramo biti pozorni in da moramo tudi Rome zaščititi. Ne? In ko me je potem predsednik Romske zveze opozoril, da predlaga vladi, da pravilno besedo uporablja, sem to predlagal tudi vladi. V prvem odgovoru ni želela, ampak jaz sem vztrajen in prej ali slej bojo tudi tukaj popustili in se začeli obnašati tako, kot je pravilno. Zdaj, če se nekoliko dotakne vaše COVID situacije v Sloveniji, stanje se nekoliko umirja. Kakšno je vaše mnenje o tem? Zdaj, jaz tudi mislim, da COVID se izteka. Tudi, ker ti novi podtipi so dosti manj nevarni za ljudi, pa ne nazadnje tudi, ker prihaja poletje, virus pa ne živi rad takrat, ko je toplo. To poznate, da sem pogosto očital, da čisto nepotrebnem bilo toliko žrtev v Sloveniji, to pa zato, ker niso dovolili, da borbo proti COVID-u vodijo tisti, ki o tem največ vedo. To so epidemiologi, ker gre za epidemijo. Ne? In skušal sem vladajočim dokazati, da če ima kdo recimo težave za očmi, ne gre k dermatologu, ampak gre k okulistu. Isto je, podobno je pri epidemiji. Pri epidemiji, če je epidemija, ne vprašaš pediatra, obramboslovca ali pa infektologa, ampak vprašaš epidemiologa, kar je potrebno narediti. In tega pač niso naredili. Sedaj se zadeva, seveda, saj upam, tako zgleda končuje. Tu je sedaj neka izkušnja in ta izkušnja, ki jo moramo imeti, pa je, da nevarne so nalezljive bolezni, največ naredi posameznik. Tisto, kar mogoče se pred leti ni toliko vedelo, če se kdo počuti slabo, če ima vročino, tudi če kašlja, kiha, prosim lepo, ostani doma. Ostani doma 2-3 dni, kajte namreč takrat, ko je človek tudi zgleda najbolj bolan ali bolan, takrat je tudi najbolj nevaren za okolico. Največ virusa takrat izloča. Torej, ni to, če je nekdo prehlajen, pa če ima vročino, pa pride v službo delovna zmaga, ampak to je predvsem ogrožanje sodelavcev. In to je ta izkušnja, ki si jo sedaj moramo zapomniti. Zdaj bi še mogoče sami izpostavili kakšno vašo pobudo, ki ste jo naslovili na vlado in je po vašem mnenju nekoliko zelo, mislim, bolj pomembna.
Jaz sem vesel, da v tem mandatu sem celo uspel, da nekateri zakoni so bili, čeprav sem jih kot opozicijski poslanec predlagal, bili sprejete. Recimo, eden od takih zakonov je, ki sicer ne zadeva dosti ljudi, je zakon o poklicni rehabilitaciji. Namreč dogodilo se mi je, da me je poslanski pisarni na Štefana Kovača 16 obiskala gospa, ki je predtem nisem poznal in mi opisala svojo zgodbo in kako je v bistvu, ko je kot invalid na poklicni rehabilitaciji na nek način ponižana, ker je za njeno delo ne plačujejo primerno. In teh ljudi je 2000 na leto, ko sem pogledal, sem ugotovil, da je napaka v zakonodaji in potem sem vložil spremembo zakona in zaradi tega bo recimo 2000 ljudi, ki me najtežje nekoliko na boljšem. Potem je ena taka zadeva, ki jo tudi si štejem kot pomembno. Uspeli smo, jaz sem namreč tudi predsednik ustavne komisije, uspeli smo v ustavo vpisati tudi slovenski znakovni jezik. Mi imamo med nami recimo 1500 ljudi, ki se ne sporazumevajo, tako kot se mi dva sporazumevajo, ampak z slovenskim znakovnim jezikom. Marsikdo ne ve, da ni univerzalni znakovni jezik. Mi imamo slovenski znakovni jezik, ki se loči od drugih in imamo celo, kar je zanimivo, narečja. Ne? In po novem lahko invalidi, ki uporabljajo ta jezik, ga čisto normalno uporabljajo, imajo pravico do prevajalcev in podobno. Potem ena stvar, ki sem si res želel, da jo uredimo, sem napisal zakon, vendar je na žalost zdaj pred dnevi bilo glasovanje, 42 poslank in poslancev je podprlo moj zakon, 40 je bilo proti in to je zakon, ki bi po 30 letih uredil poklicne bolezni. Mi se namreč zavedamo, da ljudje, ki izbolijo in grejo potem na invalidsko zaradi slabih pogojev na delo, ti ljudje tudi plačujejo zavarovanje za ta primer. Vendar se v Sloveniji poklicne bolezni v resnici ne priznavajo. Mi bi mogli imeti v tem trenutku, recimo eno tretjino invalidov bi morali imeti priznan status poklicni invalid, to je v Sloveniji približno 25.000, v praksi to pomeni, da bi bistveno boljša odmera pokojnine bila, vendar enostavno komisije tega nočejo prepoznati in invalidom omogočiti lažje življenje. Torej, zakon sem napisal, zanimivost tega, zakaj ni bil sprejet, je bila, da je koalicija trdila, ja, Židan, to, kaj si napisal, je dobro, je koristno, ampak si napisal v napačnem zakonu, napisal pa sem točno v tistem zakonu, na katerega mi je uspelo njihov minister za zdravje. In ljudje so potem gledali na desni strani v tla, ampak kljub vsemu glasovali proti temu, da bi bilo invalidom boljše. Torej, trudim se. Jaz imam eno tako načelo, da skoraj vsak dan vložim poslansko pobudo ali poslansko vprašanje. To pa zato, ker mi ljudje ves čas pišejo, mi govorijo, kaj je potrebno narediti in potem kot poslanec preko tega poslanskega orodja poskušam pomagati in pogosto tudi uspemo. Tako da sem vesel zaradi tega. Zdaj v preteklosti ste bili minister, a zdaj ste poslanec, mandat se vam počasi izteka. Pa mi zaupajte, kako je biti zdaj poslanec? Kakšne so prednosti in kakšne so recimo slabosti te funkcije? Zdaj biti poslanec pomeni, da delaš v bistvu tisto, kar lokalno okolje od tebe želi in tisto, kar v bistvu sam misliš, da je potrebno. Za mene pravijo, da sem zelo delaven. Eni mi celo malo čitajo, a res moraš ves čas nekaj početi. Ampak jaz mislim, da če je pač moja funkcija, mojo delo, da sem poslanec, jaz moram biti cel dan poslanec. V praksi pomeni, da se ves čas družim z ljudmi, pogosto želijo priti do mene, mi povedo, zakaj mi je težko, kje pričakujejo pomoč, včasih lahko pomagam, včasih se samo pogovarjamo, včasih pa pridejo samo zato, ker se želijo pogovarjati. Ne? In na podlagi tega skušam v parlamentu ukrepati kot poslanec. Eno so poslanske pobude, poslanske vprašanja, potem zahteve, sklici odborov, tudi vplivanje na zakone in tisto, kar je najtežje, ker je težko zakon napisati, potem, če vidim, da res nikjer nič ne premakne, pa tudi napišem svoj zakon, pa ga vložim. Ko ga vložim, grem vedno do vseh poslank in poslancev opozicije, prosim pa tudi poslanke in poslance koalicije, ker se zavedam, da kljub vsemu, da je tvoj zakon, če hočeš, da je sprejeti, potrebuješ več glasov. In tudi moram reči, da pri nekaterih zakonih me sprejmejo in recimo ravno čez 2 tedna bo ponovno glasovanje o enem mojem zakonu, ki sicer ni zelo pomemben za dosti ljudi, je pa pomemben za 100 do 200 ljudi na leto. In to je zakon, ki bo zamenjal zajamčeno plačo, ki je 237 z delo minimalne. To pomeni, da ljudje, ki jim je težko, bodo dobili te višji izračun bolniške odsotnosti. Po nekem členu, ne, se pravim, to ni zakon, ker mene potem vprašajo,
zakaj pa dejam počne stvari, če to prizadane samo 100 do 200 ljudi letno? Uh-huh. Ja, zaradi 100 do 200 ljudi letno. Se ne moramo vedno samo globalni svet reševati. Pomagati treba konkretnim ljudem in to se da preko zakona in to počnem. Zdaj, kot sva rekla, prihajajo volitve, pomurski kandidati za poslance ste se že predstavili januarja. Kako pa se vi sami pripravljate na te volitve? Kaj bo tisto, za kaj se boste zauzemali v prihodnje? Ja. Jaz sem že v bistvu 10 let v politiki, tako da ljudje me poznajo, tako da ni potrebe, da govorim o sebi. Se ljudje o mene vedo, znajo oceniti mojo delo. Vesel sem tudi vseh pohval, ki jih dobim, pa tudi kritik. Ne? Ker kritika mora biti, da se potem zamisliš, kaj lahko narediš najbolje. Bil sem tudi vesel, pred nekaj dnevi sem se srečal z eno gospo, ki je onkološki bolnik, ki je rekla, jaz vas pa cenim zato, ker ste pač, ko smo vas opozorili, da onkološki bolniki, ki moramo hoditi na kemoterapije, na obsevanja, pa na druga zdravljenja v Ljubljano, v nekem trenutku se je država premislila in smo morali začeti plačevati in to je draga pot do Ljubljane pa nazaj. Uh-huh. Pravi, ko smo vas opozorili, ste urgirali in v nekaj mesecih ste nam pomagali, da smo problem rešili. Take stvari mi dosti pomenijo. Če bom izvoljen, se bom v naslednjem mandatu seveda več stvari boril. Na prvem mestu bo borba za zdravstvo. Meni je grozno, ne, ko vidim, kako ljudje plačujemo zdravstveno zavarovanje in potem, ko pa je človek bolan, pa ne more priti do zdravnika, ga sprejme samo preko telefona ali preko elektronske pošte ali pa se sploh pisati ne more, ko pa pride do bolnišnice, pa ne dobi termina za operacijo, ker so čakalne vrste, kljub temu, da se plačuje in kljub temu, da je število zdravstvenega osebja se pomembno povečalo. Mi ne smemo pozabiti, število zdravnikov v bolnišnicah je za 50% večje kot pred 15 leti, medicinski sester za 35 in zato ljudje imajo prav, ko povedo, smo za javno zdravstvo, medar ne za takšno, kakršno je sedaj. Torej, če bom izvoljen, bom vse naredil, da bodo potem ljudje ponovno pravočasno prišli do zdravnika. Kot drugo pa bom zelo pazil, da tudi v prihodnje Prekmurje in Pomurje ne bo na stranskem tiru, ker tudi sedaj, kadarkoli se govori o kakem državnem investiranju, pa nič hudega, če sem opozicijski poslanec, takoj vprašam, kje je Prekmurje. Recimo, ko se delo na črt, kako recimo investirati v slovenske bolnišnice, se preden se je začelo o tem govoriti, sem vprašal, kje pa imate Mursko Soboto, kje je naša bolnišnica. Ne? In ker sem to vsak teden vprašal ministra, pisno in drugače, ne, se je zdaj dogodilo, da v našo bolnišnico potekajo velike investicije. In to je naloga prekmurskega poslanca. Kjerkoli si, vprašaj, ali ne boste pozabili, da tudi Prekmurje je del Slovenije. In to je ena moja obljuba, da če bom izvoljen, da v tej smeri bom delal močno tudi naprej. Pa še za konec bi želeli našim gledalcem kaj sporočiti posebnega? Moja prošnja je predvsem to, da zelo pazimo, kako varujemo in negujemo medsebojne odnose. S prijatelji, sosedi, sodelavci in tudi drugimi, ki jih poznamo, namreč, ker se daje neko tako čudno obdobje, ko smo vsi neki napeti, ko je dosti stresa, dosti nevarnosti tudi posod okrog nas in to je ravno obdobje, ko je potrebno te človeške odnose varovati še bolj, zato ker je to tudi v resnici najbolj vredno. Gospod Židan, hvala za vaše pojasnila in odgovore. Hvala za vabilo in vse dobro vam želim. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnjič.